Vrata svojega doma nam je odprla direktorica festivala Odprte hiše Slovenije Lenka Kavčič. Na podstrehi te hiše je živela že kot študentka, kasneje kot mlada arhitektka. Pred dvema letoma pa sta se z možem odločila za temeljito prenovo in stanovanje je zadihalo na nov, udoben in sodoben način. Ta hiša datira v leto 1932, ima neko svojo zgodovino in zdaj, kako se človek loti rekonstrukcije takega objekta? Dejstvo je, da imamo zelo veliko starih hiš okoli sebe in dejstvo je, da bodo hiše še starejše. Kako jih adaptirati in kako jih prilagoditi današnjemu življenju, ker vemo, da danes živimo popolnoma drugače, kot so živeli naši starši ali pa stari starši, to je velik izziv pri adaptacijah in prenovah. Ohraniti dostojanstvo hiše in hkrati ne imeti podrejenega bivanja v tej hiši. Ta proces je trajal dolgo, to je bilo 8 let priprav, preden smo sploh začeli s prenovo samo. Tako vmes smo menjali arhitekte, nismo imeli primarno najprej znotraj familije to urejeno, tako da na koncu seveda je Lenka naredila projekt, kot je danes tukaj viden. To so mogoče zredni hecanj, ja. Jaz sem si želela, da bi moje videnje ne bilo tisto, ki je edino pravilno in edino možno in sem povabila k sodelovanju več svojih kolegov, če bi lahko skupaj to naredili. Kasneje se je izkazalo, da v bistvu stanovanje delaš za sebe in ko delaš za sebe, si zelo strog. Tako da sem potem nase prevzela to odgovornost, seveda skupaj z družino. Vedno gre tudi za prilagajanje naročnikom in med naročniki tukaj so bili tudi vaši otroci. Kako je potekala ta komunikacija? Naročniki so bili strogi, jasno. Tukaj v prvi vrsti jaz, seveda otroci tudi. Njune zahteve so bile jasne. Rabiva svoje sobe in dovolj prostora. Zelo hiter je ratal jasno, da otroške sobe niso sobe, kjer so otroci zaprti in delajo noter svoje naloge in berejo in tako naprej. Seveda v najstniških letih je ta intimen prostor zelo pomemben. Želeli smo imeti pa hkrati tudi prostor, kjer bomo lahko vsi skupaj in še vedno se to dogaja za jedilno mizo, tako da je ta osrednji bivalni prostor, je prostor za vse in je hkrati dnevna soba, kuhinja, jedilnica, delovna miza in en tak zabaven kotiček za druženje. Otroške sobe so zaradi poševnine, strehe in vidnih tramov zelo razgibane, nad čemer sta otroka zelo navdušena. Njunih sob se ne da zajeti samo z enim bežnim pogledom. Vedno je tam za tramom še nek skriti kotiček in to neznano, kar vleče v raziskovanje prostora. V družini so vsi navdušeni jadravci in zato se radi pohecajo, da je njihov dom kot ladijski interjer. Vsaka, tudi najmanjša odprtina je izkoriščena tako, da so prostori glede na kvadraturo maksimalno optimizirani. To še posebno velja za kuhinjo, kjer se na prvi pogled niti ne opazi, kako zelo je izkoriščen vsak centimeter prostora. Lenka, ki je kuhinjo projektirala, tukaj poudari, kako pomembno je, da arhitekt pri načrtovanju sodeluje s timom oziroma strokovnjaki za posamezna področja. Ker stanovanje ni standardnih mer, so morali vse pohištvo narediti po meri. Skupni bivalni prostori so opremljeni minimalistično. Dnevno sobo pa krasi velika umetniška fotografija, katere avtorica je Ana Kučan. Stopnice niso tipske, nimajo standardne višine in širine, zato so morali poiskati idealno razmerje med funkcionalnostjo, estetiko in možnostjo izvedbe. Mizar je to rešil tako, da je najprej naredil maketo oziroma provizorične stopnice, po katerih so nekaj časa hodili, dokler niso ugotovili, da bodo sicer strme, vendar krasne. So pa naravni materiali bili vodilo tudi pri globljih, manj vidnih plasteh stanovanja, mislim na izolacijo. Ja, celotna struktura te hiše je lesena, se pravi, mi danes pravzaprav živimo v leseni hiši, ki je narejena na vrhu zidane hiše. Tako da sva uporabljala izključno in samo naravne materiale, se pravi primarno les in pa lesno izolacijo. Tako da danes, ko prideš v prostor po celem dnevu dela, se nam zdi, kot da prideš v neko leseno hišo z vonjem po lesu in ne vem, to je nam super. Igor, povejte mi še o stropnem ogrevanju oziroma ohlajanju. Ja, mi da sva se zavedala, da izolacija na strehi ne bo zadoščala za to, da bo hiša sama po sebi dovolj hladna oziroma dovolj topla.
Želja je bila, da nimava nobenih ogrevalnih teles po samem stanovanju. Našla sva sistem stropnega ogrevanja in ohlajevanja, ki nam omogoča ogrevanje po zimi in obenem ohlajevanje po leti. Prihajajo hladnejši dnevi, stanovanja, predvsem sodobna, so pa zelo dobro zatesnjena. Kako lahko torej poskrbimo za dobro prezračevanje? Torej gre za čisto naravni fizikalni pojav, ko v prostorih z previsoko vsebnostjo vlage prihaja do kondenzacije na hladnejših površinah v prostorih. To je seveda znak, da je nekaj v prostoru narobe, zato priporočam, da začne merjenje vlage v prostoru. Nekje optimalna vlaga naj bi bila med 40 in 60 odstotki. Takoj, ko pa zaznate, da imate višjo vlago od 50%, priporočam seveda odpiranje okn in zračenje. Več okn odprete, pride do prepiha v prostoru, tako da lahko s kratkimi intervali hitro zamenjate zrak v prostoru. Seveda pa pri podjetju Velux priporočamo tudi lokalni rekuperator, ki se montira na zgornji del strešnega okna. Sistem zagotavlja nad 75 odstotki izkoristek toplote in učinkovito uravnava vlago v prostoru. Prednost lokalnega prezračevanja je v tem, da se temperatura regulira na posamezen prostor in ne centralno. In kako se zdaj ta lokalni rekuperator ugradi? Gre za poseg na strehi, je to dovolj enostavno? Sama montaža lokalnega rekuperatorja je zelo enostavna, saj dejansko potrebuješ odstraniti samo zgornji del obrobe strešnega okna, eno vrsto strešnikov in rekuperator je dejansko, vgradni rekuperator je dejansko na ta način končana. Za vse, ki pa si ne želijo gradbenih posegov, hkrati pa želijo zračenje s kratkotrajnim odpiranjem okon, je na voljo Velux Active. Kot prvo naj povem, da sistem upravljate preko mobilnega telefona, kar je dan danes skoraj nujno potrebno pri naprednejših pristopih. Torej, v prostoru na steni imamo pritrjen senzor, ki je povezan na splet in nam sporoča dnevno temperaturo, prisotnost CO2 in pa seveda prisotnost vlage v prostoru. Zadeva je vezana na spletno stran weather.com, iz katere črpa podatke dnevno, kar pomeni, da če bo za naslednji dan napovedan hud vroč dan, bo sam sistem zasenčil strešno okno in preprečil pregrevanje prostorov. No in če sva začela z vprašanjem, kako zračiti, pa zaključiva z vprašanjem, zakaj sploh zračiti, kaj nam svež zrak prinese? Sodoben človek preživi 90 odstotkov svojega časa v notranjih zaprtih prostorih. Pogosto se sploh ne zavedamo, kako slab zrak dihamo v teh prostorih. Raziskave so pokazale, da je zrak v otroških sobah tudi do 5-krat bolj onesnažen kot zunaj. Torej, res vam priporočam, namestite senzor CO2 v sobo vašega otroka in presenečeni boste, v kakšnem zraku se dejansko otrok zjutraj prebudi. In hitro boste ugotovili, da je nujno zvečer pred spanjem potrebno prezračiti prostore. No in zdaj še nekaj o Kovačevi kobili. A je delat zase delat za bolj ali manj zahtevnega naročnika? No, tukaj lahko mogoče jaz. Povem zelo jasno, da je delati zase zelo zahtevno, najbolj zahtevno. Najna neka časovnica je bila pol leta, se pravi, prenova ne bi trajala 6 mesecev. Dejansko je trajala leto in pol. In tudi stroški so bili temu primerno večji. Prijatelj naju je razveselil, ker je rekel, ne se sekirati, za vse je v življenju potreben faktor pi, matematični, 3,14 in neskončno decimalk, ki temu sledi. Šele ko vse svoje želje, potrebe, časovne okvirje in finančne konstrukcije pomnožiš s faktorjem pi, dobiš tisto, kar boš zares doživel.